No, tole je pa namenjeno tistim, za katere želim, da nekaj več izveste o meni, moji viziji in pa ljudeh v bistvu, s katerimi skupaj delujemo v društvu in, v skupnosti, ki je skupnost posameznikov. To pomeni, da je vsak od nas posameznik, ki gre svojo pot. Mi nismo neka čreda, ali ki bi šli za nekim ciljem vsi, pa da je vsem vse nekaj všeč. Ne, nikakor ne. V bistvu je že res nekaj desetletij ugotavljam, da je najboljše biti posameznik, da je najboljše biti to, kar si. Na ta način prispevaš lahko družbi in skupnosti največ, če stojiš na svojih trdnih nogah, da se ne obešaš na druge ljudi, da ne pričakuješ od drugih ljudi, da te bojo imeli radi, da te bojo božali, da te bojo ujčkali, da ti bojo dajali pohvale in priznanja, ampak da imaš to v sebi. Ker če to imaš v sebi, pritegneš potem tudi takšne ljudi k sebi. Ne potrebuješ od okolice ničesar, ne potrebuješ priznanj in se lahko veliko lažje in boljše vključiš v okolico in, je sodelovanje takih ljudi boljše, na višjem nivoju, bolj zrelo, lažje se pogovarjamo med seboj. Kot vidite, sem v naravi, 700 metrov visoko, v hribovju, zdaj imamo že nekaj časa kar nekaj suše. V življenju sem imela obdobje, ko sem preučevala in še vedno preučujem samooskrbo, življenje v naravi in pa življenje z naravnimi zakoni. Kako razumeti naravo, pa ne tako, kakor smo se učili v šoli, ampak jo opazovati in z njo sodelovati. In seveda je fino, da razumeš kemijo, fiziko, biologijo in še druge stvari, zaradi tega, da lažje v bistvu povežeš stvari med seboj. To pomeni, da nisi ezoteričen, da nimaš vere, da ne veruješ v nekaj, kar so tvoji predniki rekli, da je tako prav, pa ne veš, zakaj je tako prav. Jaz sem že od nekdaj bila tip človeka in take ljudi tudi privlačim v svojo skupnost, da sem vedno morala vedeti, zakaj je to tako. In sem vedno postavljala vprašanja. Nisem bila zaradi tega priljubljena, ker 99% učiteljev ni imelo odgovorov, zakaj nekaj se moramo učiti tako, kot je. Čim smo se začeli spraševati te stvari, se je zelo velikokrat zgodilo, da smo ugotovili, da je narobe. Ampak kaj zdaj? Učitelji v šoli so tako, da važno jim je, da dobijo plače in da čim manj delajo. To je večina, niso vsi taki. Zagotovo ne, tudi jaz kot učiteljica nisem bila takšna. Jaz sem želela v bistvu, da ljudje osvojijo logiko, da se sami znajdejo. To je bistvo učitelja, da pomagaš človeku, da svojo osebnost zgradi, svojo samozavest in da mu daš veščine za naprej, da sam ustvarja, da sam raziskuje, da sam rešuje težave. In to bi bila po mojem rešitev za ljudi, za človeštvo. Zaradi tega sem šla v kripto. Zaradi tega v bistvu sem šla v decentraliziran svet, ker verjamem v decentralizirane stvari oziroma ljudi, ki so samooskrbni. To že dolg desetletij. Imam 51 let v bistvu in veliko izkušenj za seboj. Zdaj, ko sem bila še otrok, sem bila izjemno povezana z naravo, z živalmi. Učila sem se njihove jezike kar sama, v bistvu z njimi. Živali me še danes rade me imajo, zaupajo mi, ne bežijo pred menoj, večinoma nimam z njimi v bistvu težav. Žival je zelo predvidljiva, ker ima gene sprogramirane in veš, kako se bo obnašala. Razen v
nekaterih primerih, ko pride do tega, da mora odreagirati na nekaj iz okolja, takrat pa žival ni predvidljiva. In lahko tudi napade ali pa narediti škodo, rane, ne da bi se tega žival zavedala, ker se ne zaveda. Žival nima zavedanja, nima duše, v bistvu ima pa isto kot človek občutja, čustva, te stvari, to vse pa pač žival ima. Se pa razlikujemo med seboj v tem. Kot otrok, kot punčka, 5 let stara, sem sanjala, imela sem vizijo, pravzaprav niso bile to sanje, ampak vizija, da bom imela ogromno šolo v obliki pentagrama, kjer ne bo vozil in teh tehnoloških naprednih stvari, ampak živali, konji, v bistvu pa, da človek peš hodi in da se rekreira sam, je samooskrben. Vsi smo bili tam samooskrbni, to je bila moja vizija in še vedno je. Zdaj, en del vizije se mi je že uresničil, ker sem dolgo leta učila v šoli, ugotovila sem, da imam izjemen talent za to, da mlade in starejše, ni važno, koliko je človek star, da jim pomagam priti do rezultatov. In kot coach, delala sem vedno kot coach, sem tudi po izobrazbi coach. Vodila sem jih tako, kot je v njihovem jeziku, se pravi, karkoli so oni razumeli, in pa na njihov način in z njihovo hitrostjo. Eni se učijo hitrejše, drugi počasnejše, eni se ene stvari učijo hitrejše, drugi pa druge. Pač ljudje smo različni in čeprav gene imamo vsi enake, dejansko v bistvu bi se morali vsi enako prehranjevati in približno enako živeti, če bi želeli enake učinke v svojem življenju. Ja, vem, to je malo težje razumeti, ampak sčasoma človek pride v bistvu do teh stvari. Imela sem tudi vizijo, v bistvu, da bom pisateljica, to sem postala, da bom slikarka, umetnica, to sem postala. V bistvu, kljub temu, da me okolica ni podpirala v tem, sem jaz vztrajala. Sama sem vztrajala, bila sem zelo trmasta in sem šla po tej svoji poti. Finančno nisem nikoli uspela. Danes vem, zakaj. Pač, ker me veliko stvari zanima in ker mislim, da mora uspeh, da če ne uspem čez nekaj dni ali mesecev, da nisem uspešna. In to verjetno sem se naučila od okolice in ni prav. Tako da zdaj sem veliko bolj potrpežljiva, grem veliko bolj, zaupam sebi, življenju, kozmosu, v bistvu vsemu, kar je že narejeno, da samo vzameš, da stvari so. Ni treba trpeti. Sploh ne. V bistvu človek ni narejen za to, da bi trpel, ampak bolečina in pa neudobje ti samo sporočata to, da je nekaj narobe in da moraš to spremeniti. To je vse. Želela sem si imeti tudi dosti denarja, zaradi tega, ker sem tam nekje v najstništvu ugotovila, da brez denarja nič ne moreš. Nisem bila enkrat sem bila, enkrat nisem bila, zelo mi je nihalo gor in dol, kar pomeni, danes vem točno, kar pomeni, da nisem bila dovolj vztrajna ali pa da ni bila moja pot čisto prava ali pa da nisem imela dovolj discipline. Danes se te stvari v bistvu so boljše v mojem življenju in so uspehi tudi dosti boljši. Tako da sem to nekako uredila. Moja vizija in vizija v bistvu nekaterih drugih, ki so se pridružili, jaz nisem zdaj tukaj lider, zato ker verjamem v decentralizacijo in verjamem, da vsak posameznik močan in mora biti lider svojega življenja. Ampak smo se združili in zdaj imamo podobne načine življenja, razmišljanja. Imamo podobne izkušnje in podobne želje v življenju, kot so recimo dovolj sredstev, denarja, da bi uresničili svoje želje, da bi normalno živeli, da ne bi bilo treba toliko veliko neprespanih noči, pa da imamo lahko zdravo hrano, brez da bi gledali na račun, a si lahko še privoščimo tisti mesec hrano ali ne, da imamo dovolj darov. Živim namreč v eni skromni
iz kamna zidani hiši, ki je zahtevna za uporabo in je tudi potratna. To je priložnost, ki jo zdaj ima, majhno je, v bistvu težko je karkoli narediti, sploh če imaš nekoga, ki ni čisto zdrav, pa potem ne moreš niti delati, ker je prostor samo eden in tako naprej, moraš skrbeti za človeka. V glavnem, stvari so zahtevne. Ta trenutek so zelo zahtevne, ampak v meni v srcu je neko veselje. V življenju zdaj že nekaj let imam, da stvari bodo take, kot sem si jih zamislila. Oziroma, da bodo še boljše. Vizija je zdaj močnejša, kot je bila, kot sem bila otrok. Še vedno je ista, še vedno je veliko širša. V bistvu prva osnovna stvar, ki se jo najbolj želim jaz in pa še drugi ljudje, ki me obkrožajo, da bi imeli znanstven laboratorij. Res tak, zato ker smo se zdaj že 15 let ukvarjamo na profesionalen način z zdravjem. Ker jaz sem bila 2-krat odpisana, potem so bili še drugi ljudje, ki so bili od medicine odpisani in smo potrebovali lastne izkušnje in pa lastno znanje za to, da se pozdravimo. Drugače v bistvu lahko nam je bilo ponujeno ali operacija, ali zdravila, pa potem nekaj let pa umreš, ali pa da poskusiš sam in živiš dolgo časa. Zdaj, morda bom povedala nekaj neobičajnega, ampak verjamem, da vam bo srce zaigralo, ker to je v nas, v ljudeh, po mojem, vseh ljudeh noter. In sicer jaz verjamem v to, da je človeška celica neumrljiva in da je večna. In to je verjel oziroma dokazal tudi Nikola Tesla in še drugi znanstveniki, ki jih lahko najdete na internetu, ki so prav delali poizkuse s človeško celico in nekatere človeške celice so preživele ljudje so umrli, njihove celice so pa še v laboratorijih živele še naprej. Zakaj? Ker so imele pogoje. V človeškem telesu pa niso imele pogojev. In te pogoje iščemo. Več nas je, v bistvu, kad eksperimentiramo, stari smo od 20 do 90 let, nas je več ljudi in delamo preizkuse s prehrano in načinom življenja, razmišljanja in vse te stvari. In vsi smo se več ali manj pomladili, 8 ljudem smo rešili življenje, ki bi morali dejansko, vključno z mano 2-krat, bi morala že umreti in pa drugi tudi, pa nismo, ne. 2 smrti sta se zgodili, vendar sta te 2 osebi se obe odločili zavestno, da ne bosta več živeli. In sta to tudi povedali in sta odšli. Bi bilo hudo, ampak preko volje človeka ne moreš. Človek se sam odloča, ali bo živel ali ne in pa kako bo živel. To je pač odločitev vsakega posameznika. Torej potrebujemo investitorje, ljudi, ki verjamejo v to in si želijo, da bi se lahko naučili pravilnega prehranjevanja, življenja, gibanja, razmišljanja, ker želimo imeti svoj laboratorij, v katerem bi testirali naše celice, kri v bistvu, ker enostavno, ko ješ, potem se moraš takoj testirati, pa čez pol ure, pa 1 uro, pa 1 dan, 2, 3 dni. Ne boš kar naprej hoditi v laboratorij, laboratoriji so dragi, tudi nočejo te vzeti, moraš iti samoplačniško, to je za nas nedosegljivo, nemogoče. Tudi en problem je, če greš v 3 laboratorije hkrati, v bistvu dobiš 3 različne rezultate. Mi smo se naučili sami diagnosticirati izvide glede na kri in tudi v bistvu ljudem pomagamo in sebi pomagamo glede na krvne izvide. To je znanstven pristop. Ne uporabljamo kemije, v bistvu, se pravi umetnih stvari, ampak naravo, starodavna znanja, ki smo jih ljudje izgubili,
uporabljamo in jih kombiniramo s znanostjo, z novodobnimi raziskovanji in novodobnimi rezultati, ker se je to najbolj obneslo. To sem se jaz naučila, ko sem začela reševati sebe, svoje življenje, in sicer sem krvavitev hotela ustaviti z določenim čajem, ki je bil res tak zelo star recept, vendar je bila v njej arnika oziroma pač rastlina, ki povzroča cirozo jeter, in mi je lekarnarica opozorila na to, da ta rastlina me bo, kljub temu, da me lahko pozdravi krvavitev, trenutno, ko sem imela problem, me bo ubila čez 2 leti, a ne. In to me je res dalo misliti in naučila me je, kako farmacevti to počno, kako zamenjajo rastlino, kako najdejo pravo, in tudi povedala mi je, da je Tomaž Petauer, slovenski biolog, eden najboljših na svetu, da naj iz njega črpam, iz njegovih knjig, in bom tam dobila najbolj poštene in dobre informacije, ki niso povezane z industrijo ali pa s čimerkoli drugim, farmacijo, ki bi plačevali za to, da se neke informacije širijo, ki dejansko niso v redu. Zdaj, naš namen je, da širimo informacije, ki so v redu, informacije, ki so preverjene in poštene. Če je neka stvar škodljiva, je škodljiva. Naj se to ve. Naj ljudje ne uživajo v bistvu tiste zadeve, kljub temu, da stoji recimo ena cela industrija na tem. Jaz mislim, in tudi ostali se nekako strinjajo, da človek se mora odločiti sam, kaj bo jedel, in če bo podpiral tisto industrijo, ki povzroča smrt in pa slabo življenje, potem naj to podpira. Tisti, ki ne želimo, pa tega ne bomo počela, ne. In potem odvisno je, katerih ljudi je več. Naslednja stvar, v bistvu želeli bi si imeti en velik center, kjer je ta laboratorij, v katerem bi lahko delali sami, s svojo pametjo, ker smo se res že v teh 15 letih ogromno naučili. In potem bi radi imeli tudi kuhinjo, ki je laboratorij, v kateri in to takšno kuhinjo, da bi lahko eksperimentirali z različnimi viri toplote, in radi bi imeli tudi zasipnico brez hladilnikov, ki škodujejo hrani. Zasipnice so včasih, smo jih imeli, v bistvu jaz sem toliko stara, da še nismo imeli niti vodovoda, niti hladilnikov, ničesar, elektrike, in vem, kako je, ko živiš bolj samooskrbno, kakor je danes, a ne. In veliko boljše je bilo, dejansko boljše. Želimo si imeti v bistvu tudi apartmaje, kjer bi bivali tisti ljudje, ki želimo delati skupaj, ki želimo eksperimentirati, ker to je 24 ur na dan. Moraš opazovati človeka, moraš opazovati urin, kri, vse obnašanje, posnameš se, vse v bistvu je treba, in to 24 ur na dan, dobesedno, da prideš do rezultatov. Ne moreš iti v laboratorij pa čez en teden spet nazaj, pa zdravnik ne ve, kaj se je s tabo vmes dogajalo, kaj si jedel in tako. To ni pravi način, da pridemo do tega, da bi ljudje živeli dolgo in zdravo in tudi večno. Verjamem, da je možno to. Verjamem. Če obstajajo živali, ki živijo, ena vrsta morskega psa živi 700 let, potem je človek sposoben živeti več. Sigurno, ker ima bolj kompleksno in bolj razvite celice kakor ta žival. Poleg teh apartmajev, kjer bi to imeli, v bistvu si želimo imeti večjo šolo, kamor bi prihajali ljudje, ki bi si želeli učiti o prehrani, o načinu življenja, da bi odpravili svoje težave in samooskrbi, o kriptu, financah, skratka vse, kar je v zvezi z življenjem, da ljudje postanejo srečni in zadovoljni in samostojni, torej decentralizirani. Poleg tega želimo imeti nekaj, kar je naša profesija oziroma pač
poklic. V bistvu smo tukaj večinoma smo oblikovalci, ustvarjalci videov, inženirji multimedije, vse študentje in profesorji in ostali ljudje, ki delamo v medijih. Večinoma nas je takšnih. In želimo imeti svoj studio, svoj snemalni studio, saj bi radi v bistvu vse dokumentirali in pa snemali videe in ljudem, tudi tisti ljudje, ki ne bodo imeli možnosti priti do nas, da bi brezplačne vsebine lahko, oziroma tudi plačljive vsebine, so naše sanje, da bi se sami financirali. Zdaj začetnega kapitala imamo absolutno premalo. Vse, kar imamo, financiramo v bistvu sami, in društvo in hrano in pač vse, kar potrebujemo, sami iz svojih žepov financiramo. Nekateri v bistvu tudi ne morejo delati, zaradi tega, ker niso sposobni, in financiramo tudi njih. Želimo si, da bi prišli do tega, zato rabimo dejansko kapital, da zaženemo lastne produkte, da zaženemo lastno industrijo oziroma pač spletno stran, kjer bomo prodajali potem učne vsebine, ki bojo plačljive, in iz tega bomo se financirali, potem coaching recimo, in kakšen team building za podjetja. Želimo pa predvsem delati s podjetniki, z ljudmi, ki hočejo biti samostojni, samooskrbni, ki niso ovce in so nekaj že v življenju skozi dali in imajo resen namen. Dejansko želimo delati samo z ljudmi, ki imajo res resen namen, a ne. Tisti, ki ga nimajo, ki so tako, pa naj gledajo naše brezplačne vsebine, ki jih imamo že zdaj kar nekaj na YouTubu, pišemo članke in bloge in te stvari, kolikor pač sploh čas dopušča. Vsi smo se odrekli užitkom, to pomeni, da ne hodimo na dopuste, v bistvu ne gledamo televizije, ne igramo igric, nimamo v bistvu prostega časa, nihče od nas, da nam to sploh uspe, ker je ogromno učenja še zraven. Ogromno učenja je v bistvu iz dneva v dan, in če se nam poizkus s prehrano, na primer, če se nam ta poizkus ponesreči, potem smo 2 do 3 osebe uboge nekaj dni, ne. In je treba, da to gre ven in spet znova in spet poskus narediti, in poleg tega je treba še delati za denar, a ne. Jaz recimo pišem za denar, in to za majhen denar, res majhen, in je to neka nedokončana zgodba, ki se nekako obrača, in zaenkrat nekega izhoda ne vidimo, razen v tem, da pritegnemo investitorje s kapitalom. In investitorji s kapitalom v bistvu lahko se dogovorimo glede produktov, v bistvu procente, ali pa tudi vse, kar bomo imeli, recimo 10% bomo vlagali tudi na dolgi rok, na največ Hex sistem in pa druge podobne sisteme v kriptu. V to verjamemo, da bo delovalo neskončno dobro in dolgo in vedno boljše. Tako da tudi z tega naslova lahko se priporočimo, da pomagamo tistim, ki tega še ne vedo, ne veste, ne znate ali pa niste še prišli do tega, da vam pomagamo tudi mi do tega. Ne, se pravi, vse, kar mi znamo, lahko vi dobite brezplačno. To je za vaše zdravje, kar je neprecenljivo. Zdrav človek lahko dela, drugače ne moreš, ni variante, to lahko verjamete tistim, ki smo bili obsojeni na smrt, pa ne od nekih institucij, ampak od naših lastnih celic. Celice so se želele umakniti iz tega življenja in takrat pride do zadušitve in človek umre. V bistvu
to premagali in naše znanje je na razpolago investitorjem in se tudi lahko ukvarjamo s temi investitorji. Lahko tudi ste zelo vabljeni kot poskusni zajčki. Torej, če vas zanima res postati zdravi, v redu, potem ste vabljeni zraven, da sodelujete in da ubogate, kar vam bomo rekli za narediti, zato ker je treba najprej se morate naučiti nekih osnov in na podlagi teh osnov točnega v bistvu, mi si vse zapisujemo, vsako stvar, vsako malenkost, imamo že res, res veliko zvezkov popisanih z vsem, kar sem povedala, predvsem zdravje. In tudi, če se pridružite, tudi vi boste del tega in bomo si zapisovali, si boste vi zapisovali in mi, kaj točno se dogaja z vami, kaj vam ustreza, kaj vam ne ustreza, kako ste reagirali na določene stvari. Večinoma ljudje reagiramo enako, v nekih manjših detajlih se pa razlikujemo med seboj. In to je zaradi tega, ker smo imeli preteklost različno. V preteklosti smo se različno prehranjevali, razmišljali in je to potem posledica, odvisno, koliko ste tudi stari, a ne. Ne pa misliti, da če ste mladi, da ne morete umreti, ker mladi zelo umirajo. Jaz, ko sem učila mlade na šoli, sem bila zgrožena, kako ljudje, ki so stari med 15 in 20 let, noro, kako so bolni. Mi nismo bili. Naše generacije niso bile tako bolne. Jaz sem bila, zaradi tega, ker je bila prehrana za mene od začetka, od rojstva popolnoma napačna in sem imela res hude težave z napadi sinusov, skoraj sem večkrat umrla. Imela sem zelo krhke kosti, lomljive, imela sem potem prezgodnjo menstruacijo, imela sem krče, grozne in potem se mi menstrualna krvavitev sploh ni več ustavila in od anemije bi umrla, a ne. Pa še eno obdobje življenja je bilo tudi precej napačno življenje, napačna prehrana in takrat sem dejansko prišla tudi do tega, da se mi celotno telo se mi je sesulo. Komplet hormoni in pa tudi kri. Zdaj sem v redu, malo verjetno vam izgleda malo utrujeno, ampak to je zaradi tega, ker delamo zelo veliko in pa tudi trenutno pomagam osebam, ki potrebujejo mojo pomoč in si ne morejo pomagati same. Ampak je to vložen trud v prihodnost. Tako da vabljeni k sodelovanju, k vprašanjem, k tem, da se povežemo, da investirate v nekaj, kar je prihodnost. Talna prihodnost je tudi energija, se pravi komplet samooskrba. Recimo projekt Med Energy je za mene fantastičen, o tem sem tudi sama sanjala, da bi ga imeli. Nikola Teslo sem preučevala zelo dolgo časa, zaradi tega, da bi imeli samooskrbno leseno brunarico in pa pač posest samooskrbno. Tudi svojo diplomsko in magistrsko nalogo sem napisala v tej smeri in se želim s temi organizacijami tudi povezati in sodelovati z njimi. Več kot nas je takih, ki to preučujemo in delamo na teh stvareh, boljše bo za celoten planet, za vse ljudi, ki sploh to želijo. Pač to je svobodna volja, kdor želi, se bo lahko od nas učil, kdor pa ne, pa ima svobodno pot, pa naj gre po svoje. Vabljeni k sodelovanju, se veselim skupnega dela in skupnega raziskovanja in uspehov, ker slej ko prej bodo stvari uspele, a ne. Brez denarja bo trajalo veliko dlje desetletij, z denarjem pa smo mogoče kakšne 2-3 desetletji bližje tem rezultatom. Hvala za posluh, pa en lep dan.